16:40 je na Valu 202, čas za marmelado. In Marmelada je nova oddaja, v kateri se mi v studiu v živo pridružijo zanimivi in znani gostje. Ideja je, da jih spoznamo na drugačen način, torej kako oni razmišljajo, kako so gor rasli in tako naprej. Danes je z nami glavni pevec skupine Apokalipsa. Oh, yeah. Verjetno ga bolje poznate kot frontmana zasedbe Joker Out, Bojan Cvetičanin. Živjo. Živjo. Boš ti povedal, kaj je ta Apokalipsa? Ja, Apokalipsa je v bistvu prvi band, ki smo ga z Martinom Jurkovičem in Maticem Kovačičem osnovali leta 2011. In potem, ko smo se razšli, smo formirali skupaj še s Krisom Guštinom in Janom Petkom skupino Joker Out. Posnetki so še na YouTubu. Ja. Smo včeraj gledali. Ja. V bistvu sem želela s to Apokalipso malo namigniti na prvi sklop vprašanj. Naj ponovim, na mizi so 3 kozarci z marmelado, ampak noter ni marmelada, ampak so listki z vprašanji. In vsak vsak kozarec predstavlja nekako obdobje v življenju. Prvi je nekako preteklost, odraščanje, drugi je življenje, pogled na svet, tretji je vizija, pa tako malo spicy vprašanja, pikantna. Tako da priporočam, da začneš, si pripravljen. Sem, da dočaram poslušalcem, ki ne vidijo, tle imam 3 skodelice s krasnimi kvačkanimi pokrovi. In en je vijoličen oziroma roza, en je rumeno-oranžen in zadnji je modro-zelen. Tako. In prvi je ta roza, ne? Tako. To je, si rekla, preteklost. Preteklost. In odraščanje in tako naprej. No. Prvo vprašanje. Izvlekel sem prvo vprašanje, ki se glasi: katera oseba je imela največji vpliv nate? Pismo. Po mojem, da bi bilo zelo nepošteno do marsikatere osebe v mojem življenju, če bi to obsežno vprašanje zožil samo na eno osebo. Ampak dajmo potem reči, da če lahko dam v sklop, da sta oba starša, definitivno imela največji vpliv name, pa lahko razložim zakaj. Ja, povej. Zaradi tega, ker se mi zdi, da je v bistvu ta neka njun način vzgoje zelo celostno zaobjel praktično vse aspekte mojega življenja, ki se jih še danes zelo dobro zavedam. Se pravi, neke vrednote, ki sta mi jih v teh 26 letih uspela nekako ukoreniniti. A govorimo o, sej te poznamo, sej te vidimo, verjetno so to neka skromnost, poštenost, ali o čem govoriš? Pa govorim v bistvu o tem, da vedno sta v bistvu govorila sam, da je pomemben kakšen človek si in da je vse ostalo pač samo za zraven. Nikoli nista dajala nobenega poudarka ali pa občutka, da ima kapital kakršenkoli vpliv in da moram vedno na svet gledati tako. In sem vesel, da v bistvu še danes doskrat pomislim na te besede, ko se mogoče znajdem v nekem precepu ali pa veš, včasih se znajdeš pred kakšno težko odločitvijo, kjer je treba razmisliti, a boš nekaj naredil ali boš mogoče to spustil zaradi tega, ker se ti zdi, da pač tebi kot osebi to ne pritiče. Ja, ko se moraš v bistvu vprašati, v katero smer boš šel, pa se pol spomniš verjetno njunih besed. Ja, pa se ne govorim, da sem zdaj dobil ne vem kakšne Godfather Indecent Proposals, ki bi bil totalen shift človeka osebnosti, ampak pač je neko vprašanje, ki si ga tako zavestno ali pa podzavestno postavljam, ki prenašam odločitve in nekako poskušam vedno biti, kolikor se le da, dober za vse. Dobro, Bojan. Še eno vprašanje iz prvega sklopa, torej preteklost. Dejva. To bo jingle, veš to, ne? Drugo vprašanje se pa glasi: bi si želel kaj spremeniti v svojem odraščanju? V bistvu bi rekel, da ja.
Bi si želel, da bi v svojem ranem otroštvu že kazal zanimanje za glasbo? Ga nisi, praviš, si to razvilo v osnovni šoli? Tako. Nisem nikoli, jaz sem bil vedno bolj v športu, pa tudi v osnovni šoli, ko se je muzika začela, se je začela bolj tako z bendom, pa nikoli nisem bil zares resno željan, da bi se, ne vem, naučil igrati kitaro zares dobro, ali pa da bi se naučil pet, pa šel v učitelj petja, pač vse se je nekako zelo spontano odvijalo, tako da bi bil ful vesel, če bi v bistvu že takrat kazal neko zanimanje, pa da bi danes imel več neke glasbene podlage. Mogoče bi me to odpeljalo čist drugo smer, pa se na koncu sploh ne bi z muziko ukvarjal, ampak iz tega vidika, kjer sem zdaj, pa če bi imel še neko muzično glasbeno podlago, pa neko znanje, bi bil tega vesel. Zdaj sem se začel trobento učiti. Tako da. Si se? Ja, ampak je ful težko, ker pač ne vem. Zakaj? Ker mi je ful hodo. A tako zaradi džeza ali zaradi... V bistvu ne, čisto iskreno zaradi Lukata Ipavca, trobentača od Magnifika, ki me vedno na koncertu sezuje in v bistvu me on tudi zdaj uči igrati trobento. In pihaš. In piham. Sicer zdaj že iskreno ful dolgo nisem pihal, pa zanč, ko sem nekaj pihnil, so mi ustnice toliko natekle, da sem se že ustrašil, da bo zavedno tako ostal. Ampak ja. Čakaj, ampak v vsem tem igralstvu, frontman, pevec, pač veliko te vidimo, čas je še za trobento. Čas je, ampak vse sem rekel, ne izkoriščam ga zdaj tako optimalno. Pač vsake tok, ki sem imel, ki se pogledava s to trobento, pač pihnem, ampak... Alright. Ja. Še eno vprašanje iz preteklosti. No, tretje in poslednje vprašanje iz preteklosti se glasi, po čem je dišala vaša hiša? Odvisno od... Kaj je mama kuhala? Ja, veliko nekih čorbic, pa ne vem, kako se tle sploh v bistvu to v slovenščini reče, ampak mahune. Kaj pa je to? To je po mojem, da stroči fižol ali neki, ne vem kaj v taki čorbi. Ok, fižolova mineštra tipo. Ja, ne vem, po mojem. Mahune v glavnem, se bo nekdo verjetno vedel. Dobro. Potem pa po kakšnih filanih paprikah, pa po... Jaz sem ful rad imel piščančje srčke, ker sem bil majhen, tako da mi je mami doska to naredila. Alright. In kakšno je bilo vzdušje v tej hiši? Čist hudo. Ne vem. In je še zdaj? Ja, zelo prijetno vzdušje. Mislim, taka, kako bi rekel, jaz imam pač še eno starejšo sestro in mi imamo v krvi, če bi spoznala tako cvetičanine, še ostale cvetičanine, pa še generacije nazaj, zelo glasna družina, zelo, ko si outsider, imaš občutek, da se kregamo, v bistvu se pa sam pogovarjamo, tako zelo strastno. Temperamentni ljudje. Ja, mislim, ful je dobro, če imaš to rad, če pa ne maraš, je pa po mojem lahko ful heavy biti na družinskem kosilu ali pa večerji. Si deliva korenine, tako da razumem. Ok, Bojan, 4:50 je, spustimo en tak komad v stilu Lady Marmalade, potem pa dalje. Ajde. Dobrodošli v Marmeladi na Valu 202, novi oddaji, v kateri listke iz kozarcev marmelade vlečejo znani gosti in današnji prvi je Bojan Cvetičanin. Bojan, zdaj sva obdelala preteklost, ugotovila sva, kako se reče tvoji čorbi. Ja, v bistvu ne vem, strok je v slovenščini. Mavnje piše Google. Mavnje. Mi rečemo mahun. Zdaj pa greva v bistvu na to, kar se zdaj dogaja. Kako ti vidiš svet, kako dojemaš sebe, nekako sedanjost mogoče. To je kozarec s plavimi listki. Tako da, evo, plavimi. Torej plavo-zeleni, štrikani pokrovček odpiram. Za vse, ki si ne morete predstavljati. Izbral sem prvi modri listek, ki pravi: Kdaj si se nazadnje počutil res svobodno? Yes, upala sem, da boš to zlekel. To je pa dobro vprašanje. Ja,
Zdaj čist, če sva iskrena, ne, kar... Bodiva iskrena. Lej, saj sva sam midva. Sam midva, noben ne posluša. Čist iskreno se zdaj že 2 leti v bistvu borim z neko to tesnobo in se v bistvu res ne počutim tako 100% dober. Kakšni dnevi so super, kakšni dnevi so čist za nič. Tako da se od resnici že zadnji 2 leti sigurno ne počutim res svobodno. Ampak, da se pa spomnim, da sem se pa nazadnje počutil res svobodno, bi rekel pa na odru Cvetličarne, ko smo predstavljali prvi album. To je bilo kdaj? To je bilo 2021, bi rekel. Na odru si se počutil svobodno pred tolikimi ljudmi. Ja. Takrat sem v bistvu po mojem, da tudi zadnjič zares čutil to neko tisto absolutno prvinsko užitek, o katerem pač govorijo, kaj čutiš na odru, to neko razsvetljene in popolno breztežno stanje. To sem takrat čutil. Ja. Ampak kaj pa, odlično, ampak kaj pa zdaj, ko v bistvu govoriš, da se ne počutiš svobodnega, a je to vezano na nek vsak dan, a je to vezano na to, da v bistvu, ko ti, ne vem, se sprehajaš po Petkovšku v Ljubljani, da imaš občutek, da pač vseeno si bojan, ne? Ja, ne, sploh ne. Jaz s tem nikoli nisem imel nobenega problema, niti mi ni predstavljal nobenega, kaj bi rekel, nobenega pritiska. Jaz se vedno radi ustavim in pogovarjam z ljudmi in slikam in karkoli že. Tudi ko imaš slab dan in se sprehajaš v trenirki in si sam tako, pusti me na miru. Pismo, ja, pred tem stanjem, se pravi mentalnim, ko sem dejansko pač čuden navznoter, nisem imel nikoli tazga slabega dneva, da bi se mi to odražal na tak način, da bi zavračal recimo zunanji svet. Pač takrat sem imel tako slab dan, ko sem se pač počutil mogoče sam v sebi ne dovolj dober ali pa karkoli, ampak nisem mi pa to nikoli odražal, se mi zdi tako na odnosu do zunanjega sveta. Valjda, da sem lahko malo bolj tečen pa to, ampak ne bi zdaj to nekomu, ki ga ne poznam sred ceste, ki me je prav za fotko pokazal, ne. Ja, tako da ne, v bistvu dejansko se to odraža samo na tem, da pač neki noter me kuha in me peva in skozi mi je neki slabo in skozi mi je neki strah pa. Zdaj se sicer borim ful dobro s tem. Imaš kakšne nasvete ali? Ja, ne vem, moj nasvet bi bil, da pejte se, če imate ta problem, dejansko pogovoriti s kakšnim strokovnjakom. Pa meni je zaenkrat zelo pomagalo to, da sem se začel malo bolj sabo ukvarjati v smislu športa, pa nekako ta zdrav duh v zdravem telesu ni za brez veze. Že toliko dolg ful aktualen pregovor. Dobro. Kako je zdaj to šlo v dark sceno? Ja, ne, šlo je v globine, ampak hvala za iskrenost. Ja, lej. Poglejva, kaj prinaša naslednji listek. No, pa poglejva. Torej, pogovarjamo se o svetu, o Bojanu. Mislim se, če se pogovarjamo o svetu, pa v današnjem času prav pozitiven pogovor ne more biti. Ne more biti. Ne, tako da. Ampak so pa vseeno predstavnika mlade generacije in to, da v bistvu razmišljamo že mi nepozitivno. Grozen. Kaj piše na drugem listku? Na drugem listku piše, a imaš še vedno iste prijatelje kot v osnovni oziroma srednji šoli? A imaš? In moj odgovor z velikim veseljem je, da ja. Da best, zdaj me vse zanima, zakaj, kako, a težko spustiš nove ljudi blizu, ali? Ne spustim težko nove ljudi blizu, v bistvu imam zelo rad, ko spoznam nekoga novega, ki mi tako na sveže ful, bi rekel, klikne, ampak po mojem, da v novih ljudeh vedno iščemo stare. Ok, wow, čakaj, ne razumem, razloži. Se mi zdi, da v novih prijateljih vedno iščemo kvalitete, ki jih imajo v resnici že naši stari prijatelji. Zaradi tega nam tudi nekdo klikne, ker pač odraža vse tisto, kar nam je ful dober pri ljudeh, s katerimi se že zdaj družimo, pa s katerimi uživamo, ali pa smo uživali včasih. Tako da s tem nimam problema, ampak ja, imam ful velik dobrih prijateljev in iz osnovne šole in iz srednje šole. Vas niso interesi, različne poti, ker naprimer jaz se z osnovne šole z redko kom še slišim. Ok, ja, iz osnovne šole se ne slišim zdaj valjda s 30 sošolci, ampak vse, ne vem, s parimi sošolci igram rekreacijski fuzbal, pol s parimi sošolci sem na nek drug način povezan. Iz srednje šole pa imam
ne vem, par takih res, bi rekel, ultra dobrih prijateljev, ki si mogoče tudi na dnevni bazi pač delimo življenje. Ampak, kaj pa vem, mislim, s temi ljudmi si toliko veliko doživel, a ne, tudi ne hote, pač v osnovni šoli si 9 let, tako 9 let si z nekom, ki je random in vsak dan si z njim praktično cel dan. In jaz se itak iz obdobja osnovne šole ne spomnim nič drugega, kot sam prijateljev iz osnovne šole. Ja, drugače te poznajo, ne? Vejo, kako si gor rastel, pač, kakšen si bil kot otrok, ni neke maske. Mislim, kako bom jaz prodajal komorkoli foro, kdo sem jaz, a veš, kaj me je pač gledal, kako, ne vem, ko si se jokal, ko si padel. Kako ne znam za matematiko, pa kako prosim za zapiske, pa nekaj to. Mislim, to. Ja, zato so tudi tako specialni te reunioni. Ja. Veš, ker naenkrat smo spet vsi ta stara banda. Ej, jaz iskreno sem do zdaj zaradi koncertov prav vse reunione zamudil. Ja, prej ali slej bo en padel. To je pa toliko grozen, ko vidim pol fotke, ki jih objavijo v skupino in mene nikoli ni. No, enkrat boš in boš prinesel mavnje. To. Mahone za cel 9B. Bojan, gremo naprej. Isti džar. Isti džar. Zdaj sem že toliko to naredil, da moram nadaljevati. Tako je. Ti je všeč tišina? Dobro vprašanje. Odbaja ga zelo. Matic, poiščeš ta komad, da ga pol zavrtimo? Hvala. Drugač. Pismo, bi rekel, da ne. Ne? Prav sama čista tišina, edina tišina, ki mi ustreza, mogoče je, ko grem tja na vas, pač nazaj v Banja Luko, ker je pač ta tišina, kako bi temu rekel, podeželja, kjer vsem slišiš pač čeričke, ptice, pse, ki lajajo in tako naprej, ne slišiš pa pač tega mestnega hrušča, ampak drugač prav tišine pa ne maram. Kaj pa, če te vprašam, a se lahko umiriš? Ja. Ja? Ker se mi zdi, pač tako, zdi se mi, še posebej naša generacija, čeprav zdaj mogoče generaliziram, ampak tako, ves čas so neki impulzi in na družabnih omrežjih, še posebej, ne vem, v takem poklicu, kot si ti, konstantno novosti, svež komad, pa zdaj boš tvoj film prišel ven. In se mi zdi mogoče kdaj, ne vem, vsaj pri sebi vidim, pridem domov in rabim še 2 uri, da sploh se zberem, gremo zdaj se usest, pa mogoče biti malo v tej tišini. Zato me zanima, a tebi odgovarja ta konstanten ritem tega adrenalina, ali? Pa ja, drugač, sej pravim, dokler se mi ni začelo dogajati to, kar se mi dogaja, mi je bilo ful všeč, da je konstantno nek ritem in vse. Zdaj pa kaj pa vem, zdaj se pa umirim najbolj, ko grem, po mojem, da ali igrat fuzbal ali pač nekaj, kar mi totalno toliko odvrne misli, da ne morem biti pač v bistvu takoj, ko sem pri zavesti, mi začne nekaj moriti. A veš, kaj mislim? Takoj, ko mi pa nekaj ukrade zavest. Ja, ampak ni to malo tako? Ja, pač to je to tako obdobje življenja. Meni je v bistvu Lado Bizoviča rekel, da bom šel enkrat čez to, da bom močnejši, kot sem bil kadarkoli prej, oziroma boljši. In ti poslušaš Lado Bizovičarja? Jaz poslušam Lado Bizovičarja. Jaz verjamem Lado to. Ok. Hvala, Lado. Drugač je vedno pripravljen biti ob strani. Shout out to Lado Bizovičar. Ja. Pejva naprej, še eno vprašanje. Še eno. Kva si ti govoril o meni na radiju? Zadnje vprašanje iz življenjskega sklopa Modri kozarec vleče Bojan Cvetičanin na Valu 202 v Marmeladi. Tale je pa doživel par stvari že v življenju. Se ti zdi, da se moraš dokazovati in komu? Au. Ja, absolutno. Komu? Ja, prvo kot prvo sebi. Zakaj? Ja, mislim, Zakaj? Ja.
Ja, ker je to narava, jaz mislim, da nekogarkoli, ki karkoli ustvarja. Vse to tudi sama dobro veš. Ko bo konec marmelade, se boš mogla sama sebi dokazati, da lahko narediš naslednjo oddajo, ki bo tebi še boljša. Tako, že danes je bilo dosti samo dokazovanja. No, in pač, če ta ne bo boljša, je bilo, tudi če bi bila zdaj marmelada najbolj uspešna oddaja na svetu, če naslednja ne bi bila, si fejlala. Ja. A ne, in to je pač, jaz mislim, da edini perpetuum mobile na tem svetu, pač večna potreba po dokazovanju, kar ni slabo, ker pač ustvarjalce to vleče naprej, ne. V mejah normale. V mejah normalne, vse je v mejah normalne. Ne. Kaj pa sicer? Sicer sem pa, kakor hočeš, mi imamo poslušalce, mi imamo fane in absolutno se moraš pač tudi njim dokazati. Zdaj to ni nekaj, kar počneš, da bi se njim dokazal, ampak vseeno imaš pa v mislih, da pa so to ljudje, ki bojo to poslušali in bi rad, da si, tako je, bolj tako, rad bi, da si se jim dokazal s tem, kar si naredil, a ne. In v bistvu ta neizvestnost, da je temu res tako, je včasih, se veš, ampak v bistvu, močen občutek. ja, narediš komad in potem upaš, da jim bo kul, ne? Ja, pa da kaj, bodo peli, pa... Grozen je, da kad ti narediš komad, oziroma evo, kad mi naredimo komad, ne, je nam pač ful všeč. Dejansko do zdaj še nismo šli iz studija, pa da nam komad ni bil všeč, pa ga kao damo ven, samo s to, da ga damo. In potem ti daš ven neki in ni vedno ljudem všeč, oziroma enim je všeč, a enim ni všeč. In zdaj kar naenkrat pač neki, kar je tebi ful všeč in za čemer stojiš, je pod vprašajem in eni ljudje pač niso s tem zadovoljni in pa začneš ti nazaj se zdaj prespraševati, pa sem res to, Ja, ker to je v bistvu tvoja umetnost, to si ti ustvaril, torej malo zapeče, ne? Zapeče, valjda zapeče, ampak se to je pač, to je del tega, mislim, če hočeš, če pa ne izdajati, pa sam posluši doma v kleti svojo muziko in to je to. Pol nisi eden tistih, ko bi rekel, ja, mene čisto nič ne briga, kaj si ljudje mislijo. Jaz skoraj da ne verjamem nekomu, ki to reče. Je res, se strinjam ful. Tako, v bistvu to so kar besede nekega zelo ranjenega že ega. Mislim, da je čas za malo tišine. In prišli smo do zadnjega kozarca, ki predstavlja mogoče čili marmelado. Ko malo bolj začinjena vprašanja, ne nujno vsa, malo prihodnost, malo vizionarsko in pa mogoče kaj pikantnega. Kozarec je oranžne barve. Oranžno-rumene barve, res je. Štrikan, tako, lep. In Bojan Cvetičanin ga odpira. Ta ima pa drugačen, tole zaklopko. Prvo vprašanje. Svoje prvo vprašanje. Kako bi čez 10 let izgledalo tvoje idealno življenje? Torej, čez 10 let... A bi Bojan pestval, a bi Bojan bil na Madison Square Gardenu, a bi Bojan bil nič, skrit. Mogoče ne nič, samo nekdo, ki se noče kazati svetu. Kaj pa vem, jaz mislim, da bi moje idealno življenje čez 10 let izgledalo tako, da bi z Joker Out še vedno bil v tok lepih in vsakodnevno globokih odnosih in pač delu muziko z zanosom, ne glede na to, a je to komercialno uspešno ali ne, ampak bi bilo dobro, da ta ekipa to, kar še danes počne, še vedno počne. Zibov bi, recimo, idealno bi imel mogoče 3 otroke, čeprav čez 10 let to mogoče ne, 2 recimo čez 10 let. Čaki malo. Jaz sem čez 10 let že 37 skoraj. Ja, tam 3 ne. 3 bi že ja. Zrihtov. Ja, recimo. Pol bi rad imel otroke. Ja. Ti? Čri. Ne vem še če. Malo me bega ta svet, no. Ja, no, ampak ti verjameš, da je treba vzgajati majhne ljudi s pravimi vrednotami, tako kot so tebe tvoji starši naučili in zato bi rad v svet poslal 3 mulčke? Absolutno. Točno iz teh razlogov, kar sem jaz rekla, ali?
Mislim, jaz bi rad pač imel otroke, zaradi tega, ker bi rad imel otroke. Nisem zdaj jih razmišljal o tem, a bi zaradi apokalipse ne poslal otroke v ta svet, ampak. Torej, Bojan s 3 mulčki in unim kolesom, ki ima od spredi ono ful dolgo košaro. In potem popoldne v bistvu igrate z Joker Out nekje. Ja. Odlično. Dobro. Ta je bila kar huda, da bi v bistvu čez 10 let mi bili sam še band, ki se dobivajo ob sredah pa petkih ob 8 zvečer. Pa so v enem baru. Ja. V Ljubljani. Kdo so že tej? Čekaj, kdo so že tej? Aha, Joker Out. Oni so bili band, ne? Ko so že modeli stari. Oni so to unijaj. Karoli bo ziher prišel. Jaz ne bi imel čisto nič proti, iskreno zveni prav zabavno. Super. Gremo naprej. Čili marmelada se vleče. Odpiram drugi oranžni listek, ki pravi: bi zase rekel, da si dober človek. Ja, ne vem, jaz bi rekel, da prav ful slab nisem. Ja. Zdaj pa dober. Kaj bi rekel, da je v bistvu definicija mogoče tega, kdo je dober človek? Kdo je dober človek? Ja. Ja, ne vem, dober je tist, ki ni slab, ne? Ok. Zdaj, zanč mi je nekdo ful dober rekel, da najboljša stvar, ki jo lahko delaš, je, da če nimaš komu kaj za pomagati, sam ne odmagati. Raj ne nič narediti. Tako da dober človek je ki v najslabšem primeru sam nič ne naredi, pa ne odmaga. Rajši nič kot... Ok. Ne vem, to sem zdaj tako iz unga, kar mi je on rekel. V bistvu smo se bolj pogovarjali o tem, kako eni ljudje ti ga radi malo šiknejo. Kaj pa vem. Dobivaš dosti nasvetov, glede na to, da si obkrožen z veliko ljudmi, a ti veliko ljudi hoče mogoče soliti pamet, pa mogoče bi to, pa bi to, a bi ti to, a bi to. Praktično vsi. Aha, ampak vsi vse to imajo, nam vsem. ampak vsi imajo nasvet zate. Vsi imajo, vse to je pa že MK rekel, veš kaj bi ti mogel. Ja. Ja, to je, ampak jaz verjamem, da to izkušnjo imajo čisto vsi ljudje, s čemarkoli v življenju se ukvarjajo. Vedno ima nekdo drugi idejo, kako bi lahko ti to boljš. Pa eni imajo ful prav. Eni pa ful ne. In kako poleg reagiraš, da rečeš, da je mi mir, stari, ali si tako hvala za tvoje mnenje? Hey, the best. Hvala. Dobro, the best, hvala. Naslednje vprašanje. Nina v režiji že drži pesti, da bo eno njeno vprašanje. Oh my god. Kaj? Še znaš besedilo komada Njen korak. Yes! Nina, to smo hoteli, ne? Res, ok. Bojan, zdaj imaš priložnost. Jaz sem še vedno prijatelj, ker je to njegov najljubši komad, ki sem ga zdaj napisal. Torej, povejmo najprej za tiste, ki ne vejo. Raj ne bi. Samo povejmo. Torej, to je tvoj prvi hit. To je prvi komad od Bojana Zvetiča, Nina, na YouTubu. Ja. Tvoja prva ljubezenska skladba, ne? Ja, to je moja prva pesem, ki sem jo napisal, mislim, nekje pri 13 ali pa 14. In potem mi je moj sosed Aleš Klinar, ki ima studio, seveda, ponudil, da pa z veseljem lahko pri njemu posnamem prvo pesem, da vidim, kakšna izkušnja v studiu, kako je to delati. In ja, in sem takrat posnel Njen korak in besedilo gre, ko hodil sem po mestu, zagledal sem te, ti po Tromostoju si sprehajala se, lepo imaš Ljubljani. Mogoče lahko to že malo z melodije? Ja, ko hodil sem po mestu, zagledal sem te, ti po Tromostoju si sprehajala se, bila si očarljiva, kot princeska si hodila, tvoja seksi pojava me očarala je. Ta seksi bi bil danes izvržen, ampak drugač pa čisto ok. Zaradi politične korektnosti, ali? Ne, ker je pač res ne daš tega besedila. Z rdečim mi piše na ekranu, z velikimi tiskanimi, za koga je bil napisan? Po mojem, da za nobenega. To je čist prvi poskus tega, kaj naj bi ljubezenska pesem bila. Ok. Dobro, Bojan. Ok, še eno vprašanje za konec. Ajde še... A imaš prav kakšno, ko upaš, da bom povedal? Mislim, s tem si mi že v bistvu polepšal večer. Ok. In to, da si zapel
je bilo še upgrade. Zdaj pa. No, pa da vidimo, kaj je še zadnje vprašanje. Bi se nekega dne želel zbuditi popolnoma neznan? Ja, v bistvu si pogosto zaželim kaj tazga, ampak spet to iz mene govori ti 2 leti borbe s samim sabo. Drugač pa nimam nobenega problema s tem, ker pač v bistvu sem ful vesel in ful hvaležen vsem ljudem, ki nas poslušajo in ki nas podpirajo, ker realistično gledano je pač to življenje, ki ga danes živim, nekaj, kar sem sanjal kot že otrok in kar smo sanjali kot mulci z bendom. Tako da nič negativnega nimam za pač pripomniti čez to vse stvari, ki pridejo, ki niso toliko prijetne ali pa pozitivne, so pač sam del tega in ne moreš imeti vsega sam najboljš, ker pač to ne obstaja na tem svetu za nobenega, v nobenem poklicu, v nobeni branži. Tako da, dejva reči, da si ne želim zbuditi se popolnoma neznan. Ja, hočem ostati to, kar sem. Ker si za to delal in zdaj v bistvu, ko rečejo, ješ sadove. Kaj je že žanješ? Tako. Bi mi bilo pa čisto hudo, če bi bil tako inkognito mizar ali neki. Je tako za 2 dni na teden ali? Ja, ne vem. Ja, evo, 2 dni na teden. Bojan, najlepša hvala. Super marmelado si ustvaril. Hvala. Super sogovornik si bil. Hvala. Upam, da tudi poslušalcem, da je bila všeč ta oddaja. In ti želim še veliko uspehov naprej. Hvala. Drugač, da ne bo kakšen mizar mislil, da sem karkoli grd rekel, jaz dejansko mi je ful všeč mizarstvo, tako da pač bi bil vesel, če bi bil 2 dni inkognito mizar. Da ne bo izpadlo, da sem... Ne, bilo je v kontekstu tega, da pač bi vseeno bil pevec zraven, 102 dni na teden. Ja. Drugače so pa mizari... Kar face. Majstri. Ja. Majstri. Ok, jaz bi se samo še pred koncem rada zahvalila ekipi, ki je snovala koncept oddaje Marmelada in ki je pripomogla k sami izvedbi. Torej, hvala Roku Koželu, Ani Hlača-Ferjančič, Nejcu Jemcu in Boštjanu Rebršaku za uredniško pomoč, Ivi Davidovič za grafiko, Mojki Končar, da je skvačkala kapice za marmeladne kozarce, Klari Zupančič za podlago, Nej Jeran za umestne hite, Lej Mavec in Andrej Šmit za kozarce marmelade in moji dragi ekipi in sokreatorjema Maticu Ferlanu in Nini Smole in seveda tudi tebi, Bojan, da si se odzval in da smo se imeli fajn. Hvala in velik aplauz zate za prvo oddajo. Hvala, zdaj pa pump up the jam.